Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Pojavljajo se opozorila, da se tudi letos pri nas pojavljajo prvi primeri tako imenovane mišje mrzlice. Da bi dobil več informacij, sem šel v eno od ambulant splošne medicine. Zdaj sem pri doktorju Fischerju. Doktor Fischer, bom kar stopil v ambulanto, ker so dogovorjena. Doktor Fischer, lepo pozdravljeni, reporter Milan. Ja, lepo zdrav, povejte, ja. Ja, za mišjo mrzlico sem. Kaj, jaz sem luftu ali kaj? A, dober dan, ja, vi ste... Jasno, vrste. Vrede, gospod Štefančič, samo sekunda, ja, no, ker... Ne, Štefančič, ker moram iti na firmo nazaj. Kaj boš? Ja, čak, Denizma še končala, pregled, samo da režim z gospodom. Torej, za mišjo mrzlico sem prišel vprašat, napovedi so, da so še prvi primeri, ba je tukaj tudi v Mariboru. Ja, res je, tudi v Mariboru je bil primer, no, potem, ko so na Hrvaškem odkrili to mišjo mrzlico, se je razširila tudi k nam v Slovenijo. Kaj pa te po dve uri narod čaka? Prosim. Ja, po dve uri, tri ure čakajo na meji, pa vseeno not prišlo. Ja, se pa ni taj kontrole, ne? V bolezni se pogovarjamo samo malo, noče počakati. Kontrola, kontrola, papire. Vsega tri minute, treba tu preprečiti, nazaj potisni tim. Vse slabo gre sem, kri voda, blatoče, treba nareči tore. V bolezni, o virusu se pogovarjamo, ja. Gospod. Tak se začne. No in kakšni so simptomi? Ja, torej najpogostejša je visoka vročina, ki jo spremlja mrzlica. Pol se tudi pojavlja bolečine v predelu trebuha in ledvic. No in kak zdaj ti veš, da snije mrzlica? Jaz imam vse to. Ne, ker drugače. No pa nismo še... Kaj drugače, če imam vse to? Lahko da je začetek mrzlica, imam jaz. Nimate mišje mrzlice. Zakaj ne, ker ne, z repom igam. Zakaj? Z repekom. Zakaj nimam? Lako vas, le prosim, da počakate, samo da se zmenim z gospodom, no da mu razložim. Torej tudi bolečina v očeh se pojavlja, no v hujših primerih lahko prije tudi do odpovedi ledvic. Glej, kdo ima toga, treba zapret. To se ja bolani ljudje. To treba spraševati tako dugo, da priješ do izvora, kjer od tele ima odnos mišel. Prosim? Ja. Nekdo to mogo dobiti, ne? Od začetka. Če je mišja mrzlica. Še enkrat o virusu se pogovarjamo. Ja, no, virus je mogo nastati. Glejte, ni tak preprosto, ko se vi to predstavljate. To se kaplično prenaša. Ja, kaj to meni? Da mora nekdo kihniti vas, recimo. Zakaj bi jaz zdaj tak blizu mišega gobca bil, da bi kihala mene? Ni nujno zdaj to, da od miši direkt dobimo. No, skratka, hotel sem povedati, najpogostejši gostitelj je gozna voluharica, pa rumeno grla miš. Zdaj pa ti enega pokaži, ko je z voluharico gozno. Ali pa da moraš miši prej v lape pogledati, če je sumljiva, da mora mena, pa se to vi ste čist besam že. Vi si jaz mišljujete, da oni kasirajo v lekarnah. Kake tablete bi vi radi imeli? 5 dni bolniške imel. Zakaj? Pa manj ma sando še zrihta, da razumeš gor. Pa ne, imam to tendice. Lej, ledvice me tudi malo pikajo, če te lavo rečem. Dobro, drage dame in gospodje, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.